Lepo pozdravljeni v naši glasbeni oddaji Med notami. Naš današnji gost pa je Sergej Čas. Prav lepo pozdravljen v našem studiu. Lepo zdrav, lepo zdrav. No, danes bomo predstavili vašo novo ploščo Kozmonavt. Pa če lahko kar začneva pri nazivu plošče, zakaj Kozmonavt, zakaj ne Astronavt? Ha, zakaj ne Kozmonavt, Astronavt? Veste, jaz sem v enem takem času, ko so bili kozmonauti bolj popularni kot astronauti, no? Čist po resnici, če povemo. Ja, malo simbolike, sigurno zagotovo je v samem naslovu albuma. Kozmonavt, v bistvu, zakaj kozmonavt sploh povezava z vesoljem ali kakorkoli. Glejte, res, ogromno simbolike v samem naslovu albuma. Jaz sem nekako to povezal, res odkriva me nečesa novega, mogoče z odzivanjem na trenja, na nove stvari, tako da ni most, da je to vesolje, čeprav pač jaz sem nekako celo zadevo postavil v ta kontekst, lahko je to navadno življenje, vsak dan posameznega smrtnika, vse novo, s čimer se srečujemo, tako da bolj simbolika. No, pa nam lahko morda predstavite, kdo je zaslužen za tako lepo zgoščenko? Ja, to je kar družinsko delo. V bistvu samo oblikovanje albuma Kozmonavt je na ramenih moje nečakinje, Maksime Čas. Ona je pač se je kar vzela, bom rekel, dobršen del svojega, bom rekel, prostega časa v zadnjem, bom rekel, času, tako da pač je nekako uslišala te moje želje in nastal je tak, bom rekel, intimen album, ogromno simbolike v samem ovitku albuma. Je pač vezna nit je ta kozmonavtova stopinja, kot nekako sam simbol odtisa nekega dogajanja, nekega življenja, nekega ustvarjanja. No, glih, ta simbolika, glih, ki smo se prepogovarjala pri tem astronautu in pa kozmonautu, je ravno v temu, da nekako je, kdo pozna zgodovino, ve, da Rusi niso nikoli bili na Luni, ne? So bili pa prvi v vesolju. No in potem je pač glih v tem je, bom rekel, bistvo, ali pa point, če lahko rečem, da pač si prvi nekje, nikoli pa do konca cilja ne prideš. Se pravi, si v toku, nisi pa dosegel cilja. Tako da moče je to neko izraz hrepenenja, želje. No, se želje pa tisto, kar nas vodi v življenju. Ne? In dokler imamo želje, smo živi. Ne? Tako je. Pa če nam morda predstavite posebnost tega albuma, oziroma besedili, ki sta tudi ja, v angleščini. No, v samem albumu, ko smo že nekako zaključila zgodbo, ne, kar se tiče ovitka, no, kot sem rekel, se pravi, Maksima Čas je pripravila te zadeve, vse zložila skupaj v samem ovitku albuma, se pravi, so tudi vsa besedila notri vseh pesmi, ker jaz ogromno dam na poezijo, nekako tudi ko hodim med ljudmi ali pa mogoče zdaj v zadnjih letih, sploh pa po, bom rekel, kar zdaj delam solo glasbo in pa tudi tekste, nekako se bolj predstavljam kot pesnik, ne? Niti ne toliko kot glasbenik in je nekako tudi, bom rekel, ta moj, se pravi, prvi samostojni izdelek je nekako preplet glasbe in pa poezije. Tako da gre, bom rekel, za specifično, lahko rečem temu glasbo ali kakorkoli že ustvarjanje. Tudi, bom rekel, uredniki po radijskih postajah in pa na televiziji ne vejo točno, kam bi me umestili. Nekaj žarnsko je to moje delo težko sploh opredeliti, ker nekako glasba sledi tematiki pesmi in pa samem sporočilu pesmi in potem bom rekel, nekako ta preplet poezije in pa glasbe, potem da tisto sporočilo in pa samo bistvo pesmi. Ja, vsa besedila so v knjigici, ki je priložena albumu, tudi fotografije so, ki jih je naredil naš belokrajinski fotograf Jani Pavlin iz Črnomla.
je posnel tudi fotografije vseh akterjev, vseh, ki so sodelovali pri albumu. Eno fotografijo je prispeval pa Uroš Stresen, ki je pa tudi produciral spot za prvi singel skladbo Rad bi te čakal z albuma. Ja, to bi bilo nekoliko te o Vitku, se pravim, res ličen in zdaj, če si bo kdo omislil album, je tudi lahko, bom rekel, lepo darilo. No. Na nazadnje pa ne, da bi delal propagando ali kakorkoli. Mislim, ogromno tega je bilo vloženega. Ne. Tudi plošček je lep in kakorkoli, mislim. Res, no, mislim, se ponosen. Nosi pa tudi posvetilo, komu in zakaj? Aha, ja, na samem albumu so dve skladbi. Se pravi, pesem Kozmonaut sem posnel v slovenskem jeziku in pa tudi v ruskem jeziku. Sem jo nekako simbolično, ker lani, tisti, ki poznajo, lani je bilo v Rusiji Gagarinovo leto. In jaz sem nekako tudi, bom rekel, že od otroštva, pa to sem spremljal, rad to me zanimalo, raziskovanje novega vesolja in tako naprej. No in pol, ko sem najdel v tem sporočilu, sporočilo bi se tudi nekako to simboliko sem si pol zamislil, da nekako si vzamem za glavno bom rekel bistvo izdelka, nekako to potovanje in pa odkrivanje novega. No potem sem pa v ruščini posnel skladbo Kozmonaut tudi in zveni polnoma drugače in sem jo posvetil Juriju Gagarinu kot prvemu človeku v vesolju. Prav se pravi ob tej obletnici in Gagarinovem letu, ki je bil v Rusiji. Ne? Tako da ja, in je tudi besedilo je v ruščini, ki je mi je kolegica, bom rekel, sokrajanka Malvina Drganc, sicer Rusinja, se je pa poročila k nam v Belo krajino in živi v Semiču, mi je pomagala pri besedilu, tako da smo naredila skoraj bi rekel identično besedilo v ruščini, kot je verzija v slovenskem jeziku. Moram pa priznati, da sem se pa kar mogel fejs potruditi, da mi je uspelo pesem v ruščini posneti, ker nemam pojma o ruščini, tako da tle je bila norišnica v studiju. Poleg tega, da mi je ona pripravila, da vse slovnično zadeve so stale, no potem sem jaz še kar nekaj kolegov, pol se še povezal, tako da sem bil na frekvenci preko Skype-a z Kijevem in Moskvo, da smo usklajevali, bo prav izgovorjavali, ne bo, ne, ker, ok, jaz sem to, bom rekel, album, pa ne, bom rekel, marketinško, ali pa da bi imel željo, da bo to nek uspeh v finančnem smislu, ker to vsi dobro vemo, da ne sploh s tako glasbo. Sem pa želel, da vse glihte to, kar bo narejeno, da bo narejeno v redu in da me ne bo sram tudi, če bo kdo si album poslušal recimo v Rusiji v tem primeru. Tako da sem se pol kar potrudil, no in tle je bilo ogromno napotkov, da mislim, da je dobro ratalo na koncu. Sem pa poslal tudi na rusko veleposlaništvo v Ljubljano in pa na kulturno društvo v Rusijo. Sem jim poslal za poslušati, pa nisem nič rekli, da bi bilo kaj narobe. Tako da jaz mislim, da mi je uspelo. No. Vsekakor je pa stoji pa zadeva v slovenščini je posnetla pesem in tam pa mislim, da je v redu. No. Jaz upam, da mi tudi rata še video spot posneti tudi za to pesem in pol pa bo, mislim, da ker danes je vse prepleteno z tem YouTube-em, z bom rekel, z mediji, bom rekel, vizualnimi, ne, tako da, zdaj, če je samo pesem stoji ali pa recimo sami albumi, se praktično prodaja slabo albumov, to ni nobena novost, no, če je pa zadeva, da je opremljena z videospotem, potem pa pesem obstaja in nekako tudi pride med ljudi. Tako da mislim, da se bom potrudil in bomo tudi naredili videospot še tudi za to pesem Kozmonaut. Pa bi se odzvali po vabilu v Rusijo, za kakšen nastop, če bi vas povedali? Jaz mislim, da v društvo rusko v Ljubljani. Mislim, da tam verjetno kako sodelovanje bo, sploh če bo pesem, če slučajno bolj na kakšna plodna tla pri urednikih naleti, bi verjetno znalo pride tudi do tega ja, sodelovanja. Zdaj, če bi me pa kdo v Rusijo povabil, bi mi pa to bila velika čast, bi še posvetil rad, logično, ne skrivam tega. No, pa če se vrneva na začetke, kdaj ste v bistvu sploh začeli ustvarjati na glasbeni poti? Ja, to se bomo pa zdaj vrnila še v našo bivšo državo. Ja. Moje vse skup delo oziroma, bom rekel, naj rečem, glasbeni začetki. Zdaj sem imel glasbo že od malih nokrat. Nekako sem čutil v sebi ta adrenalin in nekako tudi rad sem nastopal.
pa ne patološko, ampak bom rekel na tak zdrav, nisem nikoli se nisem držal neki posebej ali pa kaj takega, ampak zgolj mi je bilo to neka oblika druženja in pa mogoče na nek način mogoče izražanja, ker recimo, kadar nastopaš, ne, takrat ti je bom rekel, se ti za 100% poviša možnost izražanja. No? In jaz sem to s pridem uporabil že od osnovnošolskih dni, no in takrat, no prvo sem začel nastopati, mi imamo v Črnomu, ne vem, koliko poznate tle, ampak mislim, da kar poznate, ker tudi z vaših koncev nastopajo pri nas, imamo tradicionalno že vrsto let, bom rekel, desetletja, preditev Glas mladih v Črnomlu, no in takrat sem jaz pol leta 87, in pa 88 je prvič na nastopu, sicer ne z avtorskimi skladbami, takrat smo pač prepevali Uspešnice, ki jih pač normalno tinejdžeri poslušajo. Tudi jaz nisem bil nič drugačen. In smo pač to prepevali in to je bilo pač pri nas to medijsko je bilo dobro pokrito, ne, še v bivši državi, se pravi za Jugoslavijo, to je še, bom rekel, zadeve so še mladinske organizacije so to organizirale. No in takrat sem jaz to prvič dobil kurijo polt in sem pogruntil, da to je stvar zame. Ne. No in pol sem jaz pa začel nastopati pa naprej z prijatelji, takrat je bilo tudi, so bili že skupine, je bil, ne vem, če poznate Isemiča Tončka Pluta harmonikarja. No, njegov sin Tone Plut je pol nekako mene povabil v sodelovanju in pol smo mi začeli tudi malo nastopati za to popularno glasbo pa to poprodukcijo, pa te, bom rekel, te šlagerje, pa to. No, tako da sem lahko nastopil in sem z njimi pel, pa tudi moj kolega Igor Poč, pa Dušan Plut, pa Kofal Dušan, pa Nataša Poč. To so bili prijatelji moji, ki smo takrat sodelovali. Imeli smo tudi skupino, prvo se je reklo Shock Band, to je bila taka mladostniška skupina in to smo nastopali in prepevali te, bom rekel, takrat popularne glasbe, neke tuje produkcije, domače tudi. No in to je bilo to, bom rekel, mladostniško druženje in dokler ni to vse skupaj izvenelo, oziroma smo pali pod vpliv rock'n'rolla, bom rekel, drugačne glasbe, no potem so se začeli pa že osnutki skupine Desert Fox in tam leta 89 je pa že skupina je pa že delovala, tako da smo imeli praktično tam 90. leta za novo leto, ne bom nikoli pozabil, tam smo imeli, v enem tednu smo imeli, mislim, da kar vsak dan smo nastopali. Ne? In to ne bom pozabil, ker recimo zdaj, recimo tam smo že v enem tednu ali pa smo imeli 7 koncertov, to je že bera, bom rekel, enega benda, ki ima nekaj renome letna lahko danes, ne. Tak, bom rekel, čist po resnici, več se je dogajalo, ne, več druženja je bilo, tako da tudi, bom rekel, internet je svoje naredil, ne. In to se sploh današnji družbi pozna in tudi v ustvarjanju in v, bom rekel, tudi pri sami produkciji, bom rekel, nastanka novih albumov, pa kakorkoli že, bom rekel, nasplošno, ne, ker včasih so se plošče snemale vsako leto, ali pa na 2 leti, na 3 leti se je album posnel, da ne snemajo eno pesem, ne, zdaj. Jaz pač nisem pod tem, zaradi tega tudi, recimo, po takšni pauzi, ki sem jaz praktično, jaz imel od leta 2004, ne, po zadnji plošči z skupino Desert Fox, pa zdaj vse do 2016, pa takoj za albumom, ne, pač sem še malo te stare šole. No, zdaj smo prišli do leta 89, no, pa smo pa že začeli z bendom, ne, in, no, pol je vrag vzel našo državo, Jugoslavijo, pa smo šli pa v nove čase v Slovenijo in seveda še bolj uspešno, smo kar prepoznavni ratali, tudi že studijem smo se prvič snemali, no ravno ta singlček, ki ga imamo tle, Zbudi se, ta je iz leta 92, ta je bil kar fejst vrten, tudi takrat je bila oddaja, če se spomnite, Grom, ki je Peter Lovšin, je bil urednik, no preko te oddaje smo takrat izdali ta singl, preko tega časopisa pa to, no, to je bilo glasovanje in tako naprej, no, to je bil singel in tudi malo po zaslugi naših takrat dolenskih radijev je že polje ta pesem ratala, kar so jo si že mrmrali, so jo znali popevati, no, in mi smo polje kar nastopali za skupino Desert Fox, takšna kot je bila, sicer je bila zasedba, je bila v tisti zasedbi prvi so bili, poleg mene je bil še Miro Matekovič, Peter Jakša, soustanovitelj Macile Bojan, sploh skupine, ne. Bobnarji so se zamenjali malo, bil je Mitja Rus, je bil
prvi bobnar, pa Igor Poč je bil na klavijaturah. Mislim, to je vrsta ljudi, ki me vežejo na neke lepe spomini, pa Iztok Mrzljak, pa tako naprej, da ne bom koga pozabil, Feri Joža in tako naprej. To so pač ljudje, ki so pač v tistem obdobju delovali, no in to je bilo vse, se pravi, od 89. leta pa do 94. leta, ko smo nekako je bil pa vrhunc, ko smo nastopili pa na rock festivalu pod Pohorjem, in takrat smo pa res v družbi slovenskih bendov največjih nastopili in tudi za avtorsko glasbo. Ravno ogromno simbolika, takrat smo igrali recimo ravno ta single, ko je bil takrat je bil Zbudi se, to je bil kar hit pesem in pa pol še pesem Nizki udarci, ki jo pa nismo nikoli posneli za skupino in sem jo jaz zdaj v eno mali drugačni verziji to pesem posnel in je šla ravno na tem albumu, se pravi zdaj 2016, zdaj pogovarjamo se, da smo jo poigrali že leta 94 pod Pohorjem, tako da tle je malo simbolike. Drugače smo bili pa tam leta 93 pa pred skupina na turneji Sokolo, takrat je bila skupina, to je bilo tudi, da se smo srečali malo z teh večjih odreh, mislim, da je bil album, je bil Satan, je blazen zmatran. Tako, no, zdaj sem pa vse povedal že, no. To je bila ta prva faza in pa tudi prva faza tega delovanja z bendem, Desert Fox. Na to me vežejo izredno lepi spomini in ne bom nikoli pozabil, recimo ravno takrat, ko je bil ta festival 94. leta, jaz sem je vodene koze. Sem se nalezil, ker sem buc nečakinjo in pa nisem premel, sem bil pa vojski v cirklah na letališči. In to je bilo, v tistem čase ni bilo tako, da si ti kar šel z vojske ven, kadar si hotel, ne, pa to ni šlo, jaz sem mogel prositi tam pa vse, pa glede na to, da sem jaz bil takrat kot opravilno nesposoben, ker sem imel vodene koze, jaz sem htel pa na koncert nastopati, ne. No in sem pol le nekak tega stotnika, ki je bil naš sprosil in sem me pol nasil, nisem mogel je, da bi šel ven, da bi me spustili, so me pa spustili, tako da sem šel lahko ob treh popovdan z vojašnice in sem mogel nazaj, po noči, ob treh prideti pol nazaj v kasarno, ampak sem šel, se pravi, sem z uniformo slekel, šel civilno, pod Pohorje pet in je bilo, ja, je bilo fajn, super spomini, res, mislim, meni drugačni čas in drugačna aura, no in bom rekel, s tem nastopem našem na rock festivalu v Mariboru, no in pa cel kup je bilo tudi nastopov, imeli smo tudi odmeven festival, ki sem jaz bil tudi soorganizator, je bil v Rock Semič, je bil tudi to je bilo že kasneje, pol tudi od leta 97. Mislim, res, le smo v glavnem, mislim, ta turneja je bila, ki smo bili lahko pred skupina Sokolem, to je bilo največ, pa pol nastop v Mariboru. To je bila ta prva faza, ne, se pravi, do 94. leta, no, pol smo pa tudi mi imeli pauzo, ne. In potem smo šli pa v ta pravi studio in leta 99. je pa že bil Zbudi se posnet, pa v takšni verziji, ko je pol pesem išla tudi na albumu Obstoj, ki ga imamo pa tle. No in takrat leta 99 smo bomo bolj začeli z snemanjem albuma Obstoj, ki je pa išel 2000 pol pr založbi Prej Records. In ja, se mogoče bi bo dobro, da si bi kar mi ta spot pogledali, ne? No, tako, tudi jaz predlagam, da si kar pogledam spot za pesem Zbudi se. Tako, pa bova pa pol naprej povedala, ker je pa, se pravim, Zbudi se je bil pol, ja, je bil pa pol že posnet, je bil in je tudi pol ta verzija, je pol nova, iz leta 2000 pol izide na albumu Obstoj. Velja, vas vabim k poslušanju. Yeah.
Nam lahko morda predstavite malo tale video spot, ki smo si ga ogledali? To je bil pa zdaj video spot, ki smo ga snemali v Metliki. To je bil geto, je bil disco, se je takrat reklo. To je bila zanimivo se pri tem spoti, da še mi smo imeli na drugi lokaciji zmenjeno, da smo ta spot snemali. To je bilo leta 2002 za song Zbudi se. Drugače ta pesem išla tudi na plošči tudi leta 2002 Urada za preprečevanje drog. Na kompilaciji, dvojnem albumu je ta pesem išla, smo bili izbrani na tečaji bili. In pa drugače bi tudi single, tudi dosti predvajana pesem je bila. Tudi je drugače bil producent spota, je bil Božo Vidmar, moj sokrajan iz Semiča. Snemali smo, kot sem rekel, v Metliki. Drugače pa za sebe bila pa, je pa v tle benda, je bila pa, je bil Izidor Ivanovič, je bil bobni, Macele Bojan, so ustanovitelj benda in tudi iz prve variante za sedbe, še tam iz začetka 90-ih, ko sem rekel, se pravi, na kitari Bojan Macele, potem pa Miran Jelenič na kitari in pa Gregor Marnarič na basu. To je bila ta zasedba. Prsta je imel pri spotu zraven, tudi pri tem je bil še, malo je bil Sašo Đukić tudi, Mama Manka. Tako da ja, ta je bil 2002, smo to posneli in so ga kar predvajali. Tako da, kaj povem, na lepi spomini me veže na to tudi na vrsta tim in pa tudi zgodbo smo imeli tako, neko sporočilo je imelo, je imel pač nekako, potem ko se ga tudi zdaj tudi naprej še, če povežem naprej z albumom, se ga spet v pesmi Tvoj sovražnik se ti, kar nadaljujem in se spet lotevam tudi te tematike, ne. No, drugače pa, no, to je bil praktično, smo zdaj malo preskočili, ampak nič narobe, ker je pa pesem starejša, Zbudi se, kot je pa pesem Stari vran, ki je bil pa pol naslednji videospot, ne. Prav za poezido albuma, ki smo ga posneli v novomeškem studiju Luka, to je album Obstoj, izšel je le decembra 2000, tik pred novim letem, no in tle je bil pa, je bila pa pesem, je bila kot prvi singel, je bil takrat Cestni deček, skladba, s katero smo nastopili na Orionu, na televiziji Slovenija, na festivalu. No, to je bil prvi, nekako je bil hit s te plošče, oziroma, ki je napovedoval ploščo, lepa pesem, ogromno se je vrtela, bom rekel, na poradijskih postajah na Dolenjskem, tudi na nacionalnem radiju. Drugače pa pol je bila pa še pesem, je bila, ki je bila tudi prej prezentirana, pred izdaja je bila pa pesem Ko valovi zašumijo. Z njo smo pa leta 2000 nastopili pa na melodijah Morja in sonca v Portorožu. Tudi super, lepo, prelep dan je bil, super je bilo. Sicer smo bili malo razočarani, ker ni bilo šlo v živo, ker mi smo trenirali pa vse, da bom pel v živo, pa to, potem pa tehnični razlogi smo pa usta odpirali. To pa meni ponovadi ne gre najboljše, še zdaj imam probleme. Zaradi tega tudi ne preveč rad spote snimam, ampak pač drugač brez tega ne gre. Ko valovi zašumijo, je tudi zelo veliko so vrteli. Nikoli ne bom pozabil, ko smo imeli še Belokranjci svoj radio, Radio Odeon, takrat dobro se je še zdaj tudi, ampak je zdaj sestav nedelje večjega radija. Takrat je bil pa Radio Odeon in recimo, ko je bila pesem tedna, je bil pesem Ko valovi zašumijo, je bila sploh prva pesem tedna na radiju in to je en tak spomin za mene bil super, ker veste, tak je zdaj, če si domač, tam si prvi, pol je dobro, ne. No, smo pa dobro naredili in pa, no, če nekaj povem še mogoče o albumu, ne, na tej plošči je sodelovala zasedba, no, tle ne smem spustiti, prej je bil še del albuma, ker mi smo imeli, malo z bobnarjih nismo imeli sreče, ker so imeli druge obveznosti, nikoli se nismo z nikomer razšli v skupini, da bi se razšli, ne vem, zaradi, da se bi kaj skregali ali pa kaj. Ma zmenem je bilo nekaj, ali je bila šola, ali so bile druge obveznosti in to, tako da tle je bil še Istok Mrzla, ki je sodeloval pri tem albumu, ne, pri nekaterih pesmih pa Tadej Macele je bil, ne. No, pol kasneje za Tadejem je prišel pa že Izidor Ivanovič in on je bil pa tudi do leta 2004, do konca delovanja je pač on bobne igral, ne. Tako da, kar se tiče albuma, pa Tomaš Maras Mot je bil producent in pa vsem poznan pevec, pevec skupine Dande, Tomislav Jovanovič Štokac. On je bil tudi producent na tem albumu, pa tudi back vokale je pomagal odpet, tako da je bila taka ekipa, poleg nas, članov benda je bila ekipa, bom rekel, ne velika,
Ampak jaz sem s tem zaključnim izdelkem sem kar zadovoljen in tudi album je bil lepo sprejet in je bil razprodan, tako da to je največ, kar se ti lahko zgodi, da ljudje, da pač absorbirajo tvojo glasbo, ne, daj, sej, so pa pesmi iz tega albuma še išle pol tudi na dvojnem albumu Green George in pa Lepa Anka, ki so ga pa leta 2000 izdali Klub belokranjskih študentov, naš in je kombinacija pa, bom rekel, naše ljudske glasbe, je ena plošča, ena zgoščenka, druga je pa bila takrat, bom rekel, zdaj rock bendov ali pa recimo tudi malo zdaj že druge zvrsti, mislim, so tudi ska glasbo smo imeli, Skartizani so bili grozno popularen belokranjski bend, tako da kar nekaj bendov je gor zdaj na tem dvojnem albumu in je nek zapis nekega obdobja, in sem vesel, da nam je, mislim, da so nas povabili in da smo bili lahko zraven, ne. Kot posledica tega nastanka albuma moram pa tudi, ne bom nikoli pozabil, smo pa tudi nastopili v Ljubljani na stadionu na Škisovi tržnici, mislim, da smo imeli čudovit nastop, tako da ma res lepi spomeni na vse, ne. Kdo pa je skrbil za besedila pesmi? Besedila sem, ves čas sem jaz pisal, ne, nekako. In nikoli niso v skupini, da bi mogoče, da bi rekli, da so preveč osebna ali pa, da ne. Mislim, so kar sprejeli, ne. Res, da smo tudi dosti časa, smo skupaj preživeli in tudi kar, to so leta, ne. Ni to bilo v bistvu, da eno leto nekaj treniraš, vadeš, pa pol dva, tri koncerte, pa pol se razpadeš, pa spet drugo. Ne, mi smo kar, to je bilo konstantno, ne, smo delali tudi, v bistvu, ker nas je vodilo, pač že takrat, jaz ne vem, že vse skozi sem jaz prednost dal temu, da probamo nekaj posneti. Da probamo nek moment ujeti na trak in da nekaj ostane. Ne? In, kaj pa vem, je ta občutek minevanja, kako ima celo življenje preganja in no, kot posledica tega, pa pol vidite, da je nekaj materijala, ne? Da imam pač tudi nekaj pokazati in da nekaj, da ostane zapis tvojega ustvarjanja. Tako da ja, mislim, če se ostanem še pri tem albumu, mogoče no, res je bil tle pol vrhunc, je bilo pa pesem Stari vran. To nas je pa pol nekako izstrelilo na slovensko glasbeno sceno, ki je pa bil tudi video spot, vrži Saša Đukića in pa produkcijska hiša Studija Bertinc. Pa Primoža Kastelca je bil posnet lep video spot na izviru reke Krupe v Semiču. Da je verjetno poznate, to je edinstvena stvar, če ne drugo, veste, da zaradi človeške ribice, ne? Da se pač določena vrsta najde tam, v našem izvoru. No in tam je tudi, ki je simbolično, je tudi naslov pesmi je Stari vran, je ena taka razmišljujoča pesem, besedilo dost, bom rekel, ogromno simbolike. Ne? Tudi tam smo se potrudili, so se, tudi igralce smo imeli, je bil v video spot, je Borut Vrviščar je nastopil in pa še fotograf Matjašič, ki je sliko prispeval to lepo na zgribl, ki je na albumi. Ona dva sta igrala, še tudi en je igral vrana v človeški podobi, drug je bil pa nek tak japim uspešen podjetnik ali kakorkoli že, no, bi se pa sta iskala bistvo življenja, ne, ja. No in ko smo snemali video spot, najbolj smo je ostalo spomini, ki so imeli pa glih vrane oziroma krokarje so imeli na sami steni. Krupe so imeli gnezdo in pa smo enega kamerno na cel dan imeli, da ga je čakal, da je poletel in nam ga je uspelo dobiti in ga bojo gledalci pol vaši, ga boste videli pol je na začetki video spota ta krokar poleti, ne. In je res ta spot, moram priznati tudi, moram se zahvaliti tudi zdaj televiziji, že takrat te lokalne televizije slovenske so bile že takrat tudi, bom rekel, leta 2000, ena, ko smo mi to dali ven. Ta spot je, so bili že takrat tudi močni in so nam kar pomagale, so dosti vrtele. Tle tudi recimo Sebastijana Edišek kot producent in pa moji sošolci srednje šole je kar malo pomagal. Mislim, da nas na novomeški televiziji dela, je producent in je super. Mislim, je tudi pomagal, da smo to naredili dobro in je se kar dosti vrtelo, pa tudi na nacionalni televiziji se je dosti vrtelo. No, kot zanimivost, pa tudi na hrvaški televiziji so ga vrteli, pa na bosanski. Tako da, to je bilo slučajno, ker smo mi na ena dva koncerta šli še v bistvu to so nas povabili in smo bili tudi, ja, smo bili tudi čez Kolpo
In smo, pol, smo izkoristili, tako da je bilo zanimivo, da smo tudi, zanimivo, recimo tudi na Radio Krapina smo nastopali, tako da no, ta spot je bil kar dosti predvajan in mislim, da je nekako, to je tisto, kar je ostalo in še danes, recimo še danes se ga, vsak, ki se ga pogleda, reče, da je lep in pa tudi sam posnetek pesmi, tle ne bi jaz ne spreminil, kar pustim tako je in tudi res je ta moment je, ta moment je ujet v tej pesmi, Stari Vran. Jaz predlagam, da to... Da... Najboljše, da si kar pogledamo. Ja, da si ga, da si ga pogledamo, pa ne vem, zdaj bi si... bi si včasih človek bi kako stvar kaj spreminjal, no zdaj tle ne bi neč. No, pa si pogledamo še pesem Stari Vran.
Sergej Čas, glasbenik, pesnik in poet po duši. V rokah držim vaš zbornik, v bistvu, ki vsebuje 9 vaših pesmi. Pa vas vabim, če mi preberete eno izmed njih. Ja, bom prebral, drugače pa mislim, ta zbornik je izšel ob 10-letnici letos decembra naše sekcije. To je, bom rekel, literarne sekcije pri kulturnem društvu Jože Mihečič iz Semiča. No, tle smo člani, smo izdali, smo prispevali pesmi in smo ta zbornik izdali, tako da pač, da zadeve ostanejo. Tak, naslovnica pa prispevala Jožica Kapele iz Semiča, ona ima tudi je napisala že več ima svojih knjig, pesniških zbirk, tako da, pa dejmo eno, ne? No, pa dejmo. Ta ima že starejšo letnico. In je tudi uglasbena in je drugače na albumu Obstoj skupine Desert Fox. Naslov pesmi je pa Ni važno, kaj smeš. Sedim ob krupi, čakam veter mladih dni. Poslušam petje ptic in iščem svoj glas. Pride mimo stari mož, v beli opravi, pogleda v nebo, mi reče na uho. Ni važno, kam greš, ni važno, kaj smeš, sam si izberi svojo pot. Zeleni Jure pride k nam, vsako leto za kak dan, starim brezam narije novo kri. Okoli mene se svet vrti, misel le me gor drži, v sebi nosim tisti stari glas. Ni važno, kam greš, ni važno, kaj smeš, sam si izberi svojo pot. Ogromno simbolike. Ja, najlepša hvala. No. No, ta pesem bi bila pa, če jo lahko pokomentiram, bi bila pa, bom rekel, za tiste, ki, pa da ne bomo ponašal ali pa koga ponavljal, ki radi jamrajo. Ne? Zdaj, sam si pomaga in Bog ti bo pomagal, predvsem pa moraš sam pri sebi razčistiti, kaj bi rad. In pa pač iti svojo pot, probati speljati, da je vedno ne rata. To je identično vsem nam smrtnikem. Pa če ne rata, se probati potruditi, da bo drugič ratalo. Ne? No, pa kot zanimivost, kateri poklic pa dejansko opravljate? Ah, jaz sem pa, jaz nimam z neko umetnostjo ali pa z čem imam čist bolj konzervativen poklic. Sem medicin, sem po poklicu, ja, zdravstveno fakulteto sem končal v Ljubljani in delam že 20 let oziroma in več na področju sociale. Sem delal sprva, potem pa nekaj tudi na čist klasično. Sem v bolnišnici, sem bil njen čas na urgentnem bloku. No, zdaj pa že kar 13 let sem zaposlen, pa delam pa v psihiatrični in pa splošni ambulanti. Tako da spoznavam, imam možnost spoznavati različne zgodbe. Včasih vesele, včasih žalostne, različne zaključke, tako da mogoče pa tudi, bom rekel, kak segment ali pa katero idejo oziroma kakšno vibro poskušam tudi v kateri izmed svojih pesmi nekako dati med ljudi in nekako širiti, bom rekel, svoje razmišljanje. Ustavila sva se pri letu 2004, pa morda, če nadaljujeva, kar iz te točke naprej. No, leta 2004 nekako je bilo pol tisto leto, ko smo pa mi pol za skupino Desert Fox smo nekako pol pa prenehali z delovanjem. No, pol naprej skozi, bom rekel, do zdaj, če rečem, vse skozi sem je še naprej pisal besedila, ne, in pa tudi glasbo sem ustvaril, pač demo posnetke sem snemil, nisem pa nastopil toliko, ne, oziroma nisem snemil, no. Nastopil sem še skozi, ne, z kitaristom iz skupine Miranom Jeleničem, so pa vse skozi še, sva kar, bom rekel, kar večkrat letno sva pol z mojih avtorskih skladbah, ali pa če odprej, recimo, tudi skupine, ne, pesmi, ko smo imeli, so preigravala, neke nove, se pravi, ampak smo kar na različnih odrih, ne, recimo, so nastopila, tako da moram reči, da smo kar zabeležili nekaj, bom rekel, odmevnih nastopov, sploh, da recimo, posebej spominim, in to si tudi štejem v čast, recimo, mi je ostal zdaj, ko je bila obletnica Partizanskega pevskega zbora, je bila pri nas v Semiču so imeli veliko preditev ob 70. obletnici pevskega zbora, ustanovitve.
In sem imela čas, da smo lahko pred, bom rekel, pred zbrano družbo smo lahko nastopila. Tako da ja, to je, mi je res ostalo v časti. Pa tudi še, bom rekel, tudi na določenih festivalih. Je pa res, da se, bom rekel, frekvenca teh nastopov se pa skozi leta se je zmanjševala. Ne? Tako da, se pravim, verjetno, če ne bi prišlo do, recimo, do dogodka, se pravi, ki mu rečem nekako dan D za mojo glasbeno ustvarjanje, verjetno ne bi jaz več šel v studio. No, ker je pa se zgodilo, pač to, kar se je zgodilo, da se je priznani slovenski producent Zmago Zec Mon nekako vrnil nazaj v Slovenijo. Pred časom in si je za destinacijo svojega bivanja zbral Belo krajino, bom rekel, natančneje Semič. No in pač midva sva se kot sokrajana srečevala in z Magotom sva se pogovarjala večkrat o tem, da bi midva kaj skupaj naredila, oziroma celo, da bi mogoče, da bi on produciral moj album, ker pač jaz nisem skrival tega, da pač ambicije imam, da željo s neko tiho imam, za realizacija je bila bolj problematična. No, ampak pol beseda dala besedo in pol smo se videli nekako, ko je on zaključil, no, natančneje, da povem, delo z novomeško skupino Žarde. Mimo grede posneli so vrhunski album in meni je bilo tisto všeč. Ne. No, pol sva pa se z Zedom, sva se pol, sem tudi jaz sam pri sebi sem potegnil črto, sem rekel, glej, zdaj, če ne boš zdaj, ne boš nikoli. Ne? Pa zdaj takšna priložnost tudi ne pride vsak dan, da se lahko s takim, bom rekel, uveljavljenim producentem z mednarodnimi izkušnjami, da lahko sodeluješ. No in sva pol, ko je on zaključil delo z skupino Novomeško Žarde, sva pol midva začela delati v studiju, no in sva praktično do lani do oktobra, sredina oktobra, ko je pala zadnja klapa za album Kozmonaut, sva pač delala v studiju in pripravljala nove skladbe. Nekako, bom rekel, manjhen tim ljudi je sodeloval, ne, pri albumom. Bom rekel, res tisti, ki mimo gre, mislim, treba povedati, ne, je, album je izredno, mislim, je oseben. Ne. In ni to, bom rekel, na pesmi sploh niso na prvo žogo, kot sem že rekel, album je konceptualen, niso to, bom rekel, pesmi, da bi bile, ne vem, da bi bile delane z namenom, da bi to neki hiti ali pa da bo neka predvajanost ali pa ne vem, kakorkoli, da bi bilo, ne. To je res, v bistvu, jaz sem s tem namenom, sem delal album, da pesmi ne propadejo, ne, in ne. To je bil point. Res mala skupina ljudi je pri tem albumu delovala in sem jim tudi hvaležen za potrpljenje, ker moram reči, z leti sem ratil malo perfekcionista, tako da stvari ne grejo več tako hitro. Ma, bom rekel, kar bolj počas grejo in vsako stvar pretehtam in tudi če korigiram pol vmes, pa spreminjam, ali se to tiče muzike ali pa recimo ali pa besedil. Je pa kljub temu, moram priznati, recimo, da je tudi bil producent, mislim, tudi zmagal vse svoje znanje in živce in potrpljenje definitivno v to mojo zgodbo dal, ker so pa produkcijsko skladbe dosti zahtevne, ker se, v bistvu smo, kot sem rekel, ni žanarsko moč zadeve opredeliti, ker je kakšno je besedilo, se pravi, mi smo prilagodili glasbo, tematiki, ki jo nekako posamezno besedilo, bom rekel, vodi in jo obravnava. Tako da je bilo, mislim, za producenta je bilo delo kar zahtevno, ne? Ker imamo od, bom rekel, klasičnega šansona do rock elementov, blues elementov, do, bom rekel, lahko čist navadnih, ki že mejijo skor, bom rekel, elementi, ki mejijo že skor na šlager, ne? Ampak ne more tle, ne gre za komercialno zadevo, ker so preresna besedila, pa do orkestracije, ne? Tako da do zahtevno delo in moram reči, da sem, no, sem zadovoljen, no. Kje povsod pa je moč slišati vašo zgoščenko? Prej ste pokazali slikico iz Dubaja. Ja, oh, no, mislim, ja, kot zanimivost, ja,
Album sam je prišel že, seveda na več koncih, ne, imajo ga v Ameriki, ga imajo v Chicagu, je album, no, zdaj pred dnevi mi je poslal kolega Glih Klaviturist, ki je tudi v, še v skupini Igor Poč, mi je poslal iz Sidneja, se je pred opero slikal z albumem. Ja, v bistvu, album je svoje počele začel. Ne. Jaz sem tudi s tem namenem, v bistvu, ker smo mi posneli, ker sem posnel, recimo, sem posnel se pravi, to naslovno pesem Rad bi te čakal, je tudi v angleščini posneta in pa kot sem rekel, Kozmonaut je posnet v ruščini, tako da, ampak to je bolj kot dodana vrednost albumi, ne, ker jaz vseglih imam rad slovensko besedo in sem zagovornik slovenske glasbe in razmišljam v, kot Slovenc, razmišljam v slovenskem jeziku in logično tudi sigurno definitivno najboljše bom zapel tudi v slovenskem jeziku. Sicer ja, bo pa album, bo pa išel, bo pa ga bojo dobili tudi vse radijske postaje, ki so povezane v, bom rekel, v Združenje evropskih radijskih postaj. To je 60 radijskih postaj in bojo tudi dobile in bo tudi prvaja na teh radijskih postajah. Se pravi, da njegova pot bo še dolga. To sem se potrudil, ker tudi mislim, jaz kot avtor tudi ne, da bi to bilo nek, da bi jaz nek uspeh pričakoval od tega. Mi pa godi in me rad vidim, če imam možnost, če smo se že trudili, pa da pesmi delamo, celotna ekipa, da to nekdo tudi ima možnost slišati. Oziroma, da ima možnost slišati tist, ki ga zanima, ta glasba. Ne? Je pa res, je to bolj zahtevna glasba, ni to, res niso pesmi, to niso na prvo žogo. In zdaj, ljudje, ki jih to zanima, bojo že vedeli, kako do albuma prijeti. Se pravi, album se ga da dobiti, ga imajo v trgovini Sračje gnezdo v novomeškem BTC-ju. Drugače pa na moji spletni strani www.sergejcas.si, tam je pa, ga lahko naročiš, ti ga pošljajo po pošti. Tam so tudi videospoti, vsa besedila moja, podatki vsi o meni, biografija, splošna tematika, ko se, tak, mislim, cel kup informacij za tiste, ki jih pač zanima, ne, ker res, to je za tiste. Mogoče, da ne bom pozabil, no, bi bilo, kljub temu, da sem povedal, ne, da je mehna skupina, bi bilo mogoče prav, da povem tudi, kdo je vse sodeloval, ne. Pri albumu, zdaj kot glasbenik, poleg Zmaga Zeda Smona, ki je večino inštrumentov odigral, je sodeloval še na kitari Miran Jelenič, kitarist, potem Andrej Plut, naš priznani harmonikar iz Semiča, in pa sestri Martina in Helena Konda, ki sta dala pa nek svoj, one so pa prispevale, bom rekel, ta žensen pečat album na spremljevalnih vokalih in so res dale dodano vrednost. Ker sem pač jaz ogromno dam tudi na to, da so besedila in vse, da je to tako, kot mora biti. Sem imel tle tudi za angleški del, mi je pomagal profesor Toni Jelenič, da zadeva stoji Malvina Drganc za ruski del. Nataša Medvešek, profesorica slovenščine, in pa, mi je pa pomagala, ki je mimo grede tudi ta naš zbornik je lektorirala, mi je pa tudi kompletno lektorirala vsa besedila in pa vse besedilo, kompletni tekst na albumu, tako da Nataša Medvešek se moram tudi kar zahvaliti, Nataša, hvala za živce, ker jaz to večkrat menjam besedila, pa pol večkrat je potrebno, ali pa še dodam, ali pa še kaj zveni, ne, pa pol mora pol večkrat lektorirati, tako da ja, Nataša, upam, da bo imela še dobre živce, je ena mlada profesorca, da upam, da bomo še sodelovala še naprej. No, fotografije je prispeval Jani Pavlin iz Črnomla. Ko se tiče eno fotografijo Uroša Stresen, ki je mimo grede tudi za videospot za ta naslovni singel, oziroma prvi singel z plošče skladbo Rad bi te čakal, smo posneli videospot. On je bil producent in pa režiser videospota. Posneli smo ga v domačem Semiču, kar na tam smo praktično po celem Semiču na trgu smo take hitre slike naredili in pa na Mirni gori, tam zraven taka stara križarska cerkev je tam, pa tak se lepo tudi, mislim, črno-belo smo ga, tak v retro varianti smo ga naredili, Miran je še dobro si je v mislu prav za to. Bi se tak skromno, ampak bi se, ker je pa besedilo takšno, ima pa sporočilo, bi se lotevamo teme minevanja. Ne. Res so ga lepo sprejeli, tudi bom rekel, na televizijah po Sloveniji, ne, in pa tudi radijske postaje, tako da sem res zadovoljen. No, se pravi Uroš, kar se tiče še videospota, no in pa Maksima, čas oblikovanja albuma in to je to. No, moram še se zahvaliti založbi Sraka iz Novega mesta,
da so prisluhnili in so mi album, da so mogoče oziroma da so mi pomagali album izdati. No in pa mogoče se bi zahvalil še seveda no, Tomislav Vidovič, ki je bil asistent pri masteringu in pa oziroma pri miksu, poleg, ki bi se zdaj, poleg, da je bil glasbenik pa producent, seveda je bo treba zadevo posneti, pa še zmiksati, ne, tako da Zed Smon pa Tomislav Vidovič, ja, še sta to naredila, še studijski del, no, mastering smo poslali pa pol pa v Francijo, so mi pa naredili v producentski hiši v Franciji, ki je pa nekako so zdaj top v Evropi in za Francijo sem se odločil, pa zaradi tega, ker je nekako tudi imel Zmago dobre izkušnje z njimi, ne, in so nekako so zdaj top v Evropi, tako da kljub temu, da nisem jaz nekih ambicij imel po albumi, ne vem, marketinških ali pa nek, ne vem, da bi to nek uspeh bil, kako, se pa želim, da je dobro narejeno in pol, bi se, če sem jaz zadovoljen, je to to, ne, tako da ja, zdaj, če bojo ljudje, jaz upam, če bojo začutili to, kar sem jaz tu povedal, to moje sporočilo, pol bom jaz izredno zadovoljen, pa že mogoče, če bo neka pozornost, če je, ampak moram reči, zdaj zaenkrat, tako, ko je zdaj recimo album je šel 1. decembra, pod, glede na to, kakšni so odzivi do zdaj, moram priznati, da sem zadovoljen in definitivno imam pripravljene še pesmi, tako da en album še planiram, da bo, ne. Bi se eno pesem imam že posneto, imam pa že pripravljene že za naprej, tako da če bo posreči, če bom zdrav in vse tako naprej, pa recimo 2018, naslednja plošča, naj bi prišlo. Ja, in ker jaz imam, pač to tako razmišljam na ta način, da je pač treba snemati takrat, ko imaš inspiracijo, ne, ker se ti dogaja v življenju in da se ne ponavljaš. Ne, in jaz na tem albumu tudi dve pesmi niso enake. Enake ali pa podobne, niti ne. Mislim, vse so tudi, se pravi, uredniki na radijskih postajah imajo resen problem, ki me ne vejo sploh kam uvrstiti. Tako da, ja, se pravim, dokler, če bom imel še naprej en album zagotovo, pol pa odvisno, kako bo, težko napovem za naprej. Kako pa je z nastopi? Za nastope pa še za enkrat zdaj v živ, kar je zdaj album, kar je izšel, še nisem nastopil, ker sem, moram priznati, zdaj decembra 1. je šlo, jaz sem zdaj vse skozi praktično že od decembra predstavljam album po radijskih hišah. V Sloveniji že kar nekaj sem tega obredil, nekaj tudi sem bil na televiziji. Tako da se glavnem zdaj s tem ukvarjam. Imam pa zdaj z 20. februarjem začnemo pol, začnem z vajami, bom imel dve različne variante. Pač glede na to, kar sem se že prej pogovarjala, da je s temi nastopi zdaj bolj tak en križ. Ne? Se skupi tudi z drugi glasbeniki imajo težave, ker preprosto ni dogodkov, ne? Ker je tudi druženja manj, zdaj internet je naredil svoje. Sem se odločil, da pripravim dve variante, ki so spremljive za to mojo glasbo in lahko nekako tisto, bom rekel, osnovno idejo in pa tisto sporočilo, ki ga čem kot glasbenik, bom rekel, v mejah spremljivega, da lahko jaz to naredim. V živo bom imel eno varianto z pianistom, to sem se s profesorjem Andrejem Kuničem dogovoril in pa verjetno bo še, bom se enega kitarista še zraven, no drugač pa s pianistom je čudovito nastopati, ne. Ker lahko, recimo, kadar je moj glas v igri in pa pianino, je res tista, bom rekel, ena, bom rekel, taka toplina ali pa približaš se lahko ljudem. Tle, jaz izredno rad nastopam, če ni, bom rekel, če so manjše publike, manjša prizorišča, ker tle mislim, da se kar tista izmenjava, vibracij in aura se čuti med publiko in pa, mislim, tle, mislim, da sem tudi najboljši, no, ker vse ostalo je, bi si, to je največ, živi nastopi so nekaj najlepšega, kar se ti lahko zgodi v življenju in mislim, to je tudi največ, ne. Seveda dobro, glasba ostane, ko te ni, ne, se nisi večer, ne, ampak tisto, kar je pa za časa, ko ustvarjaš, so pa definitivno štejejo živi nastopi. Seveda bom pa, eno verzijo bom pa tudi pripravil, se pravi, varianto z spremljevalno skupino, to pa bom rekel za kakšne večje nastope, da pa probam nekako, ne tako, ko je na albumu, ker mene
to ni. Mislim, v živo vsaka skladba zveni drugače. Ne? In niti nisem nikoli se trudil, da bi zvenela čisto popolnoma enako, kot je na posnetki. Ker ni. Jaz tudi težko, da bom eno pesem, da jo bom dvakrat enako zapel. Ne, jaz tako čutim in ko bom jaz povedal tist moment, to je tisto pravo in to, ko ljudje začutijo, je to to. Ne? In, ja, eno pa tudi z bendom, tako da ja, definitivno bom pripravil en predstavitveni koncert doma v našem novem kulturnem centru v Semiču, ki sem ponosen, sem ga tudi pomagal pri tem, da je, da ga imamo in da imamo res, imamo tudi za izvočno školko, lepo, novo in je res, bom rekel, najlepše prizorišče trenutno v Beli krajini, poleg Metliškega grada, za nastopat, no tudi v Črnomljive, Atri je zelo lepo, sam še nisem, upam, da me kdaj povabijo, tako da verjetno doma nekaj bom imel nastopal. Zagotovo bo pa treba tudi Ljubljane nekaj pripraviti, nekaj sem se tudi za Maribor pogovarjal v Celje. Gledajte, nas nekaj nastopal, bo sem zdaj, kakšna bo pa prizorišča, je pa težko zdaj povem, ker sem bil toliko okupiran s tem, da je sploh prišlo do izdaje albuma, da se nisem imel še časa s tem sploh ukvarjati. Definitivno želim si nastopati in če me bojo pač povabili, ne, bom rade volje prišel. Se pravi, ni pa to, bom rekel, neka glasba, ni to za ples, ne, to je, bom rekel, taka osebna izpovedna poezija, prepletena z harmonijami in zdaj, koga to zanima, verjetno bi priporočam, naj pride na koncert, zdaj tisti, ki mojo pa radi bolj skladbe na prvo žogo, pa bužde spustijo moj koncert. Ne. No, ko ste se prej tako lepo zahvalili vsem, se tudi jaz zahvaljujem vam za obisk, ja, pa za tako lepo predstavitev in pogovor. Ja, hvala vam. Jaz bi se vam še enkrat lepo zahvalil. Upam, da me še kdaj povabite. In moram reči, že mi je bilo lepo. Lepo pri vas v studiji. Zdaj, kaj bo? Če bo, težko rečem. Jaz bi samo zaželel vašim gledalcem, čisto iskreno, ne se zapirati vase. Če vam kdaj kaj ni prav, povejte. In pa skušajte biti v življenju srečni, kajti srečen človek je zdrav človek. Pozdravljeni. Najlepša hvala za te čudovite misli. Vas pa vabim k ogledu zadnjega singla oziroma zadnjega videospota. Rad bi te čakal. Pravijo, da sem junak besede, vesel je večkrat moj nasmeh, a časovnica je vedno prazna, kariera za umret. Večeri so moji večkrat glasni, pogoste zmage brez napada, ako pride tista minuta, mi zmanjka sape do nebes. Rad bi te čakal, a ne morem, ker jutri prepozno bo. Rad bi te čakal, a ne morem, ker me jutri več ne bo. Se še spomniš noči, ko si mi nežno pila kri, plesala sva bane tuljev, bila si kraljica laži. Prosil sem sonce, naj zbudi se, ogreje mojo dušo, me uslišala je hladna luna, zdaj uklica sva sama. Rad bi te čakal,